lahko začnemo. Na začetku je vprašanje, na katerega bi morali odgovoriti vi. Vprašanje je tole, kaj delam tukaj? Ali pa tudi, kaj delam tukaj? Ima kdo kakšen odgovor na to vprašanje? Prosim. Širite ideje, ki jih poslušamo v praksi v dejanju. Če je to res, to je hvalevredno početje. Ne samo, res je. Sej, verjamem, sam tako si oblikujem misel. To je hvalevredno početje. Učinki tega. Kakšni pa so? Štala. Sej mora biti tako. Ker če ne bi bilo tako, potem bi moral jaz samega sebe tukaj ukiniti. To je res. To je čista resnica. Zato, ker misel je po definiciji nevarna. Misel, ideje so po definiciji nevarne, o tem smo že govorili. Zlasti so nevarne za vsaka možna oblastna razmerja, ki pa jih jemlje ljudmi veliko. In morda bodo vedno. Ni nujno, da bi bila, morda pa bodo. Prosim. A ni ideologija bolj nevarna od ideje? Je. Ja, če rečemo, da je nevarna, potem se strinjam, se moramo potruditi in odgovoriti, kaj ta nevarnost pomeni. Kaj se lahko zgodi v realnosti, če se nevarnost dovolj dolgo časa ponavlja, oziroma če dovolj dolgo časa vztraja. Zdaj, ideološke prakse so take, vsaj praviloma je tako, da so nevarne lahko bodisi za samo življenje ljudi, lahko so nevarne za fizično počutje ljudi, za njihovo blagostanje, lahko so nevarne na ta način, da postanejo destruktivne. Destruktivnost, recimo, v obliki vojn ali pa v obliki tega, kar se je zgodilo par dni nazaj v Parizu. Na začetku je vedno ideja. Mora biti drugače. Zdaj, ali se bo razvila v ideologijo ali ne, je seveda odvisno od številnih dejavnikov. V končni fazi je odvisno od ljudi, ki lahko spremenijo ideje v destruktivne prakse. Te prakse so lahko, kot rečeno, uničevalne, v obliki naprimer vojn ali terorističnih napadov, lahko so uničevalne za samega človeka. Človek lahko uporablja ideje tudi proti samemu sebi, ne da bi to vedel. To je možno. Odkar se je rodila psihoanaliza, vemo, da je tudi to mogoče. Človek lahko z idejami uničuje samega sebe. Če pa rečemo, da so ideje nevarne, pa pomeni, da če jih dovolj dolgo časa širimo in če vztrajamo, če smo jim zvesti, zlasti seveda, če smo zvesti na način, o katerem govori Alain Badiou, če smo zvesti resnici in učinkom, ki jih ima resnica v družbenem polju, potem pa pravimo, da so te ideje nevarne za oblastna razmerja. Niso nevarne za posameznike, čeprav seveda v določenem trenutku lahko tudi postanejo, zato ker se ljudje, ki so nosilci, zastopniki oblastnih praks ali ideoloških praks, začnejo spopadati s tistimi, ki širijo ideje. O tem smo veliko govorili, zato mora Sokrat umreti. Nažalost, mora umreti. Ne zato, ker so ideje nevarne
za njega samega, ampak zato, ker so drugi ljudje okrog njega začeli verjeti, da je on nevaren. In so seveda prek njega nevarne tudi njegove ideje, ki kvarijo mladino, in zastopniki oblasti so se odločili, da je bolje odstraniti Sokrata, kot pa tvegati lastne oblastne položaje in pa to, da bi se mladina preveč pokvarila. Spračujem, da sem se izrazil. Ali ni bolj nevarna ideologija za oblastno razmerje, ideologija oziroma dogodek, ki ga zastopa Jezus Kristus? V tem primeru gre za različno rabo besed, ideologija. Oblastne prakse so po definiciji vulgarne. Tudi če izgledajo še tako sofisticirane, so resnici vulgarne. Vulgarnost oblastnih praks pomeni, da ima vselej nekdo korist na račun nekoga drugega. To je vulgarnost oblastnih praks. Te prakse so lahko minimalne, lahko so celo zelo diskretne, lahko so take, da se ljudem sploh ne prikazuje kot oblastne, zato jih lahko ljudje pogosto sprejemajo in tudi jih. Ljudje lahko dolgo časa prenašajo oblastne prakse. Ipso facto ljudje dolgo časa lahko prenašajo lastno izkoriščanje. Ni nujno, da ljudje vedo, da so izkoriščeni. Lahko da vedo, ni pa nujno. Ni nujno, da čutijo oblastno prakso kot oblastno in ni nujno, da čutijo izkoriščanje kot izkoriščanje. Izkoriščanje delavcev recimo v kapitalizmu lahko tako sofisticirano, da ga delavci niti ne prepoznajo. Seveda je lahko enako s kapitalisti, tudi oni ga ne prepoznajo, lahko se čudijo, celo ekonomisti ga ne prepoznajo. Zapravi, obstajajo oblastne prakse, ki so tako diskretne, da potrebujemo izjemno močna teoretska orodja, da jih sploh prepoznamo. In v tem smislu so ideje, razvijanje idej, razvijanje konceptov, naprimer, nujno razdiralno oziroma nevarno za vsako možno oblastno prakso, kot pravimo, pa če je še tako sofisticirana. Zato, ker je vsaka oblastna praksa, vsak oblastni odnos je izkoriščevalski, je nepravičen in zaradi tega ima nekdo koristi na račun drugega. Vedno imajo koristi na račun drugega, zato ker živimo skupaj, ker če eden ima, potem nujno nekdo drugi nima ali pa ima pač toliko manj. Širjenje idej je nujno. Drugače ne moramo govoriti o širjenju idej. Lahko govorimo o ideologiji, se tudi ideologije pomenijo širjenje idej, samo na drugačen način, z drugačnimi sredstvi. In razlika med enim drugim je v pravičnosti. Širjenje idej je vedno pravično. Je zavezano idealu pravičnosti. Zato je trpko, oziroma žalostno je, da ljudje kdaj komu rečejo, da ni dobro preveč razmišljati. Meni to govorijo vsak dan. Kar pomeni, da ni dobro se boriti na tem svetu za pravičnost. Seveda tak način razmišljanja je v osnovi zgrešen. Reči nekomu, da se ni dobro boriti za pravičnost, pomeni pristajati na oblastne prakse in na izkoriščanje. Če ljudje, ki so sami izkoriščani, pristajajo na lastno izkoriščanje, potem seveda ni rešitve. Dokaj časa bodo pristajali na lastno izkoriščanje, bodo tisti, ki jih izkoriščani, samo veseli in zadovoljni. Dokaj časa hlapci pristajajo na oblastne diskurze, bodo oblastni diskurzi delovali. In ne bo nikogar, ki bi jih sploh prepoznal kot oblastne. Razen, kot pravi Platon v državi, če se bo nekoč nekemu posamezniku utrnila ideja, da bi zapustil votlino in odšel. To je vse možno. Temu dejanje rečemo kontingentno dejanje. Kontingentna dejanja so strukturno nujna, jih ni mogoče zbrisati, ni jih mogoče prepovedati, ni jih mogoče onemogočiti. Proti kontingentnemu delovanju smo popolnoma nemočni. In to je naše upanje, pravzaprav. To je naše upanje, da se bo vedno našel vsaj en človek, ki se bo pripravljen boriti proti nepravičnosti in izkoriščanju, proti oblastnim praksam in za pravičnost, da se bo pripravljen boriti za ideale. Vedno bo vsaj eden.
Zagotovo bo vedno vsaj en človek, ki bo to sprejel nase brezpogojno in ne bo imel nobenih težav pri odgovoru na vprašanje, zakaj je to naredil. Vedno bo vsaj en človek, ki s tem ne bo imel nobenih težav in bo rekel za to. Ali pa bo to elaboriral, ker bo znal elaborirati. Ne bo rekel, zato ker je to prav, ne? Zato ker je to dobro, kot bi rekel Immanuel Kant, samo po sebi. Obstaja nekaj, kar je dobro samo po sebi. In vse bo vsaj en človek, ki se bo prebil do tega, ki bo to razumel, ki bo to dojel, ki bo to doumel, ne? Ki bo kljub temu, da mu prepovedujejo razmišljanje, razmišljal in prišel tako daleč v svojem razmišljanju, da bo to razumel. In to je delo. Razmišljati pomeni delati. Zato sem tudi postavil na začetku vprašanje, kaj jaz tukaj delam. Ker če ne bi delal tega, kar mislim, da delam, potem bi me morali pospremiti ven in reči na svidenje do naslednjič, ko se boš naučil, kaj pomeni misliti. Če ne bi znal misliti, ne bi smel biti tukaj. In vi me ne bi smeli tolerirati, prosim. A ni novi človek z premočno šibkostjo osebnostne strukture nezmožno slišati besed, ki bi jih načeloma moralo sprejeti avtomatsko? Težko bi, in mogoče to ne bi bilo prav, našli človeka, ki bi kaj avtomatično sprejel. Jaz se bojim ljudi, ki kaj avtomatično sprejmejo. To so tisti ljudje, ki prvi začnejo korakati. Ljudje, ki avtomatično sprejmejo ukaze drugih, so vojaki. Jaz se takih ljudi bojim. Torej, tukaj bi malo ugovarjal. Raje imam pogovarjanje z ljudmi, ki traja, tako kot je recimo v antičnem svetu trajalo dolgo časa. Raje se pogovarjam z nekom, ki se na začetku ne strinja z ničemer. V tem smislu mi je všeč film 12 jezdnih mož. Fenomenalen film. Ta film je res dobro videti. Samo vzeti se je treba dovolj časa. Tisto, kar je največja nevarnost, ko govorimo o mislih, o idejah in o razmišljanju, je, da imajo ljudje premalo časa. Manj, ko ga imajo, bolj avtomatično sprejemajo. Kakoli že. Zato je mene tudi groza ljudi, ki pravijo, da nikoli nimajo časa. Jaz se takih ljudi tudi bojim. Ker nimajo nikoli časa, kar pomeni, da v bistvu počnejo cel kup stvari avtomatično, refleksno in ne razmišljajo, a jih je res treba. Torej, to mene navdaja z grozo, jaz to pa raj grem kam drugam. Torej, da je osebnostna struktura, seveda obstajajo odpori. Vselej bodo obstajali odpori, vselej se bodo ljudje upirali razmišljanju. Zakaj se ljudje upirajo razmišljanju? Odgovor je tak, ki je že v mojem današnjem začetnem vprašanju. Razmišljanje je delo. Razmišljanje je dolgotrajno, naporno, zahtevno, mukotrpno delo. Ne obstaja razmišljanje, ki bi bilo na easy, kot se reče. Ne obstaja. Obstaja kaj drugega, ampak to ni razmišljanje. Obstaja kaj drugega, kar je na easy. Razmišljanje pa ni. Razmišljanje terja ogromno časa, zato ker je treba veliko knjig prebrati. In priganjati, kot bi rekel Hegel, duha k delu. Razmišljati pomeni priganjati duha k delu. K delu se je treba priganjati. Prosim. Dovolite eno pobudo, če lahko temu porečem. Splohu v teh dejam, pa so se zgodili ta teden, a je možno v prihodnje eno predavanje posvetiti hipokriziji odnosov zahodnega sveta, misli zahodnih držav do ostalega sveta. Ker je neki, vsi sočustvujemo s tem, kaj se zgodilo v Parizu, ne? Ampak, ko je Francija skupaj z Anglijo bombardirala preko Libijo, ne? Tam je moralo krepko več ljudi, o tem se ne govori. In za mamo je sin, hči, otrok. Ni važno, kaj je to, kakšne vere, barve, prepričanja, recimo, in to mene zdaj mota, ne? Recimo, to se nam na zahodu skozi dogaja, da nam perajo možgane non-stop, neko lažno moralo zgane, tukaj, recimo, mi delamo, pa po domačem dni, seveda, ker smo, bom rekel, izvolili vlade, ne? Zahod pa seri po Bližnjem vzhodu, da se bo posnil.
Jaz se s tem popolnoma strinjam. Zdaj, iz tega, kar se tukaj dogaja že nekaj časa, je razvidno, da je misel nujno na strani tega, kar je univerzalno. Univerzalno velja za vse ljudi, brez izjeme. Zdaj, če tega ne zmoremo misliti, potem smo tam, kot vi pravite, potem smo že sami moralno pokvarjeni. Ali se bo to zgodilo, to pa ni odvisno od mene, to je pa odvisno od gospe, ki je šefica, ona je šefica. A se bo to tle zgodilo, ne? To ni odvisno od mene. Se pa strinjam z vami, da bi se moralo, ne samo enkrat, ampak kar se mene tiče, bi se moralo dogajati vsak dan. Razmišljati in javno govoriti o hipokriziji sveta, o dvoličnosti in o nemorali. In gotovo je eno najbolj šokantnih Kantovih spoznanj, o čemer bomo še govorili, ravno to, da je Kant brezkompromisno ustrajal pri spoznanju, da človek nikoli ni moralno indiferenten in da ne more biti. Tudi če njegova zavest misli, da je moralno neutralen, recimo, ali pa pač distanciran od dejanj, ni. Človek vselej že dela bodi si dobro ali pa zlo. Nobene tretje pozicije ni, nobenega zunanjega, objektivnega položaja, kamor bi se človek lahko postavil, ni. Vselej se že odločamo, vselej pravzaprav smo se že odločili in se strinjam z vami, ja, tega dvojnega obnašanja je v naših življenjih vse preveč. Tega je pravzaprav tako veliko, da je ogromno ljudi tako zaslepljenih, da niti ne prepoznajo hipokrizije, dvoličnosti ali dvojnih moralnih meril ali pa tega, da počnejo eno, delajo, govorijo pa drugo, o čemer smo tudi že govorili. Primer je tudi tisti, ki sem ga opisal nekaj dni nazaj v eni svojih kolumn, pravzaprav nisem ga opisal v eni svojih kolumn, ampak sem ga opisal v kolumnah, ki jih pišem za šolske razglede. Ta številka bo išla, mislim, da ta petek, tako je, ja. V šolskih razgledih sem dal en primer, resničen primer iz ene od slovenskih šol. V eni od slovenskih šol, osnovnih šol, so se pred kratkim, mogoče kar še 14 dni nazaj, pri predmetu žblj, ne vem, kako se imenuje, z otroki pogovarjali na temo solidarnost. Mislim, da je bilo v 3. razredu osnovne šole, predmet pravi, ne vem, kako se imenuje, tema je bila solidarnost. In en deček je o tej temi doma govoril s svojim očetom, njegov oče je filozof. Ni nujno, da je to pomembno, to sploh ni nujno, pač samo rečem, ker pač vem, da je. In oče je temu sinu v pogovoru na temo solidarnost povedal nekaj stvari v zvezi z begunci, ki prihajajo te dni skozi to državo. In fantek si je zapomnil par lekcij in potem pri naslednji uri, ko so spet imeli to temo, rekel učiteljici, da je po njegovem mnenju solidarnost tudi to, da se obnašamo do tujcev, v tem primeru recimo so to begunci, prijazno, da poskrbimo zanje, tako naprej, da smo solidarni. In ta učiteljica rekla, da se na to temo ne bodo več pogovarjali, ker ni predvidena v učnem načrtu in da bodo raj tisto, kar je v knjigi, nadaljevali. In so še naprej modrovali o tem, kaj je solidarnost in verjetno učiteljica priganjala otroke, da se naučijo na pamet definicijo solidarnosti, o beguncih pa ne bi govorili. Torej, se strinjam še enkrat, o tem bi bilo treba govoriti vsak dan, naprimer prime time, v 7. zvečer, ko veliko ljudi visi pred televizorji, pa ne 5 minut ali pa 3,
češ da je televizijski čas, medijski čas dragocen, ampak nam 2 ure, ali pa zaradi mene cela noč. To, kar so Grki počeli v časih, ko so imeli dovolj možnosti za simpozije, bi bilo gotovo smiselno ponavljati. V tem je nekaj univerzalnega. Svet sam od sebe ne more biti boljši, kot je. Lahko je boljši samo, če se vrnem nazaj k temi, če bo vselej obstajal vsaj en človek, in na to se lahko zanesemo, da bo, ki se bo pripravljen boriti za velike ideale človeštva. In med njimi je tudi ideja resnice, oziroma ideja dobrega. Torej, če to delamo tukaj, če smo ugotovili, da to delamo, ali pa če še delamo, potem je to dobro in doktor časa bomo to delali, bomo tudi ustrajali. Danes bi nadaljeval tako, da bi se najprej navezal na temo, s katero smo letos začeli. To so Foucaultova predavanja, ki jih ima na Berkeleyju eno leto pred smrtjo, predavanja o tem, kako so stari razumeli skrb zase, oziroma kaj je v Grčiji v času, ko so rjeva filozofija, pomenilo pogovarjati se s Sokratom. Spregovorili smo o tem, kakšna je izkušnja slehernika, ko se sreča s Sokratom in recimo nanj naslovi nekaj vprašanj. Obstaja hermetična vednost, obstaja hermetično znanje, s katerim se ponašajo akademiki, recimo na univerzah, in za to znanje redko kdo ve, razen študentov, ki recimo tja hodijo, ko je beseda o filozofiji, je to še zlasti pomembno, kajti filozofija ne generira znanja. Znanje generira znanost, filozofija pa ni znanost. Filozofija generira, ustvarja, kreira nekaj drugega. V času, ko se ljudje srečujejo z Sokratom, je že mogoče, ne samo zaradi Sokrata, ampak tudi zaradi filozofov, ki so filozofirali pred njim, sklepati, da je filozofsko razmišljanje po svoji naravi nujno etično. Se pravi, je razmišljanje, ki nas pripelje zelo hitro do razmišljanja o človekovih potencialih. O tem, o čemer je, na primer, veliko povedal tudi Aristotel. Ko je razmišljal celo Nikomahovi etiki o naravi etičnega delovanja. In med drugim poudaril, da je za ljudi, in tega seveda ne bi smeli zanemariti, nikakor ne, zelo pomembno, v kakšnem položaju sploh so v občestvih, v katerih živijo, ali sploh imajo empirične pogoje za, na primer, ukvarjanje s filozofijo, za ukvarjanje z etiko, za etično delovanje, kajti Aristotel je postavil zelo hitro jasno, da je filozofsko delovanje ne samo etično, ampak je vselej nujno tudi politično. In če je to, ki je povezano s tem, kar ste vi rekli, da ko ste uporabili besedo štala, potem je to. Ne vem, če ste na to mislili, ne? Ampak ko govorimo o etičnem delovanju, mora nastati štala v družbenem polju. Preprosto mora, zato ker je resno razmišljanje in filozofija to je. Mislim pa jaz tisti najbolj problematičen. To je samo zato, ker imam uro, zato ker vi me vedno okrog prenesete, da govorim dlje, kot pa... Ne, to je nesramno. Kako zavedno delate? Ja. Če to je razmišljanje po svoji naravi politično,
se vračamo k tej začetni temi. Ne? Pomeni, da kdor je pripravljen vztrajati v tej smeri, ki vodi k resnici, bo prej ali slej naletel na velike težave v družbenem polju. Ni važno, kje je. Zato, ker bodo vselej obstajali ne samo odpori posameznikov, da bi mislili, ampak bodo vselej obstajali mnogo hujši politični odpori, da bi posamezniki, ki mislijo, še naprej to počeli. Zato mora biti propaganda, ki ljudi prepričuje, naprimer, da ni dobro misliti, mora biti zelo močna, mora biti permanentna. Vsak dan se mora zgoditi toliko propagande, kot ste vi rekli, perejo možgane, se preprosto morajo. Stanje bi zelo hitro postalo nevzdržno, če propagande ne bi bilo. Kaj bi bil prvi učinek, naprimer, spoznanja, da je propagande malo ali pa da je ni, recimo, skoraj nič. Kaj bi bil prvi učinek? Ljudje bi v hipu zaznali, da imajo na voljo veliko več časa. Ker jih propaganda, ne samo da jim pere možgane, propaganda jih priganja k dejavnosti. Propaganda jim nenehno sporoča, kaj vse morajo narediti. Spravi, ne gre samo za duhovnost, pranje možganov, recimo, preprečevanje, da bi mislili. To je del zgodbe, ideološke zgodbe. Drugi del pa je, da morajo nenehno nekaj početi. Morajo biti aktivni in ljudje to tudi počnejo. Zato je meni groza, ko ljudje reče, da nimajo časa, ker pomeni, da so popolnoma podrejeni propagandi, ker ljudje sami nimajo pol interesa, da bi počeli vse to, kar počnejo. Večji del stvari počnejo zaradi propagande. Ljudje so zgolj pripravljeni, so voljni sprejeti propagando. Propaganda je vselej, mogoče ne čisto vselej, včasih je tudi preveč vulgarna, pa jo človek zlahka spregleda, ampak večji del časa pa je tako sofisticirana, tako prefinjena, da se ljudje celo sami lahko prepričajo, da je, naprimer, logična. Z lahkoto slišite ljudi, ki vas bodo prepričevali v to, v kar je njih prepričala propaganda. Po svetu hodijo ogromno ljudi, ki so pravzaprav propagandne mašine, ki zgolj nadaljujejo to, kar so najprej trpeli na svoji koži. To je propaganda. Zato toliko ljudi ne zna misliti, ker propaganda ni isto kot razmišljanje. Čeprav je narejena iz idej in se zdi, da je mogoče misliti in se prepričati, da je propaganda na mestu, da je dobra, da je objektivna, da je smiselna in tako dalje. Danes je v tem smislu propaganda manj vulgarna, kot je bila mogoče kdaj prej. Ker obstaja veliko več znanja, psihološkega znanja, kako narediti dobre, recimo, propagandne filme, kot se reče. Kako sofisticirana propagandna sporočila poslati ljudem. To so zelo prefinjene zadeve in prepustiti ljudem, tem je cinizem propagande, prepustiti ljudem, da se sami prepričajo, skladno z idejo o svobodni volji, da je propaganda res na mestu. In to je hujše, kot če nekomu perete možgane. Hujše od tega je, da človek pere možgane sam sebi. In se prepričuje, da ima, recimo, da imajo nosilci propagande prav. Torej, vidimo, kako je imel Aristotel prav, da je vsako resno razmišljanje že politično delovanje, oziroma, jaz bi raje rekel, na nek način seveda že antipolitično. Vsak človek, ki resno razmišlja. Zdaj, ko sprejmete propagandna sporočila, jih ponavadi ali zavrnete, ali jih odmislite, se ne ukvarjate z njimi, mogoče pa tudi se. Ampak to bi bila pomembna praksa, ki bi jo veljalo, recimo, upeljati. Tečaje intelektualne samoobrambe, kot sem predlagal že nekoč. Imeti tečaje intelektualne samoobrambe bi pomenilo, da bi se ljudje učili strogo misliti, karkoli že, recimo propagandna sporočila, ampak strogo misliti, ne površno ali na hitro, ali pa tako, da človek sledi, kot pravijo, svojim občutkom, recimo, ali pa intuiciji in tako naprej. Ne,
strogo misliti. Strogo pomeni brezkompromisno ustrajati pri tem, v kar verjamemo, kot smo že rekli tukaj. Kaj verjamemo? Verjamemo matematiko, verjamemo v logiko, verjamemo v razum, v to preprosto verjamemo. In ko to apliciramo, je ni propagande, ki bi še lahko delovala. Je ni, ne obstaja. Ker jo razkrinkate zelo hitro, zelo prepoznate, kaj v resnici propaganda od vas hoče. Hoče, da se spreminjate v ljudke, ki pač refleksno, avtomatično in tako dalje počnejo tisto, kar počnejo. V sedanjem življenju danes je vse več ljudi, ki iskreno celo verjamejo, da nimajo časa. Da bi si ga vzeli, če bi si ga, na primer, lahko. Kar pomeni, da je njihovo spontano razmišljanje v sedanjem življenju fatalno. Tako, da sami se rečejo, se jaz bi rad, da bi bilo drugače, ampak ne more biti. Jaz ne morem nič narediti. In s tem je seveda zgodbe konec. Torej, politično delovanje, do tega smo prišli. Foucault v svojih predavanjih omeni še eno zadevo, ki jo velja komentirati, preden nadaljujemo. Spregovori namreč o tem, da je misel, poleg tega, da je sama po sebi kritična. Danes številni ljudje, ki poučujejo druge ljudi, na primer v šolah, kritično mišljenje, tega ne vedo, da je to pleonazem, da je v bistvu čisto tisto izraz kritično čisto odveč. Misel že je kritična. Če ni kritična, je pač propaganda. Torej, Foucault ve, oziroma stari Grki vedo, da je na nek način premalo govoriti samo o kritičnem mišljenju oziroma o razmišljanju, da je premalo razmišljati samo o tem, kaj razmišljanje je. Zakaj? Zato, ker je vsaj še nekaj. Človek, ki se ukvarja z razmišljanjem, mora dobiti izkušnjo, more jo dobiti in tudi zagotovo jo bo dobil, če bo le vztrajal, da ima misel svoje zakonitosti, ima svojo dialektiko, da ima svojo logiko in da je vselej nekam usmerjena, da če je njemu to všeč ali ne. Pravi, človek dobi izkušnjo, da ni on gospodar svojih misli, ampak da so vselej misli gospodar njega. Če pa je tako, potem imajo stari Grki prav še v tem. In sicer, da je vsako razmišljanje nujno tudi vedenje. Se pravi, človek, ki sledi določenim mislim, se ipso facto tudi vede tako, da je njegovo vedenje skladno z mislimi, s katerimi se ukvarja. Razmišljati nikoli ne more pomeniti zgolj živeti v abstraktnem svetu in, kot se reče, v svojem koščenem stolpu, razvijati misli. Vselej pomeni že vesti se. Vesti se, pa vselej že pomeni vesti se do nekoga. Saj noben človek ne živi sam na Luni. Se pravi, ko razmišljam, se nujno že spreminja moje vedenje do drugih ljudi, vsaj do tistih, ki so pač najbližji, s katerimi zagotovo pridem v stik. Se pravi, če nastaja štala, potem morajo ljudje zaznati, da se je človek začel spreminjati, njegovo vedenje se je začelo spreminjati. V tem smislu bi lahko rekel, to svojevrstna, recimo, antična predhodnica tega, kar je Ana imenovala talking cure. In zato je psihoanaliza neposredno povezana z filozofijo. Ko torej mislim na drugačen način, kot sem bil navajen, se tudi že obnašam drugače, kot sem se prej. In obstaja še tretji vidik, tretje pobočje tega, kar imenujemo sicer misel. In sicer, to je vedel Diogen. To je vedel Epikur, recimo. Seveda je to vedel tudi Sokrat, jaz. In v tem smislu je seveda zadeva šele nevarna. Ko se človek torej loti filozofiranja, se ne bo spremenilo samo njegovo vedenje, ampak se bo dogajalo še nekaj drugega.
Ne gre samo za to, da se bo človek vedel drugače, kot se vede prej. Spremenilo se bo to, da na določene zadeve v okolju, v katerem živi, kratko malo ne bo več pristal. Z določenimi zadevami se preprosto ne bo več ukvarjal. In na to pravzaprav ves čas računajo zastopniki oblastnih praks, ideoloških praks in propagande, da se to ne bo zgodilo. Ves čas po malem, oziroma tiho upajo, da se ljudje ne bodo začeli upirati. Ko govorimo o uporu, upiranju, ne mislimo nujno na francosko revolucijo. Človek se najprej upira tako, da določenih praks v okolju, v katerem živi, preprosto več ne sprejema, ker se je prepričal, da so na primer izkoriščevalske, ali pa da so nepravične, ali pa preprosto, da so neumne. Enostavno jih več ne sprejema. Morda jih je sprejemal 20 let, morda jih je sprejemal 70 let, zdaj jih ne sprejema več. Kar pomeni, da se z njimi nič več ne ukvarja. Torej, zagotovo je filozofija tak način vedenja ljudi, da po določenem času ti ljudje, če ustrajajo in ustrajati bi morali, nečesa preprosto več ne počnejo. Ali to pomeni, da se s tem nujno že spreminja svet, v katerem živijo? Seveda. Sveta ni nujno spreminjati tako, da gremo na ulice, na barikade in naredimo revolucijo. Ni nujno, lahko tako je, ni pa nujno. Svet se že spreminja, ko na določene prakse enostavno večnost. Ni nobenega avtomatičnega sprejemanja, ravno obratno je. Ko sem se prepričal, da je ta praksa zblojena, me enostavno več ne zanima. Ni propagande, ki bi me recimo nagovorila, da bi jo vseeno sprejel. Ne obstaja. Ni dovolj močna. Torej, gre za neko moč. Ideje imajo vselej moč. Moč imajo zato, ker se človek v svojem razmišljanju podredi idejam. Ne podreja idej svojim, kot se reče, interesom, željam, potrebam in tako dalje. V tem je bistveni obrat. Ko je posameznik podrejen idejam, se njegovo življenje začne spreminjati v tisti smeri, kamor hočejo ideje, ne v tisti smeri, kamor hoče on. In seveda v tem smislu se podvoji upor. Človek zlahka ne sprejme takega življenja. Zlahka noben človek tega ne sprejme. Noben človek se zlahka ne podreja, ne podredi idejam. Praviloma se ljudje, zlasti kot psihološka bitja, temu upirajo. Se upirajo, zato postavljajo vprašanja, ali je res treba, zakaj pa glih jest, ali pa zakaj glih danes, ali pa kaj bom imel od tega, naprimer, kakšna korist bo od tega. In seveda ljudje se zelo hitro prepričajo, da recimo ne samo, da kakšne posebne koristi ne bo, ampak da bodo verjetno imeli celo težave. In to je še dodaten razlog za upor, oziroma za zavrnitev takega načina razmišljanja, ki ga imenujemo filozofija. Zato najverjetneje, vsaj nekaj časa še, filozofija ne bo popularna, preprosto ne more postati. Filozofija v spopadih z propagando, morda dolgoročno, ampak kratkoročno, pravzaprav nima nobenih možnosti. Ker ljudje, ki so podrejeni propagandi, zlepa ne najdejo nobenega argumenta, da ne bi bili še naprej podrejeni propagandi. Zato ljudje spontano, dejansko avtomatično, razglašajo filozofiranje za nepotrebno, nekoristno, odveč, nesmiselno, abstraktno. In v nekem smislu imajo celo prav. V nekem, seveda. Pač gledano z vidika propagande, ki so ji podrejeni. Ker filozofiranje vodi k, naprimer, uporu proti propagandi in seveda, če nas propaganda prepričuje, da je koristno vsak dan posvetiti, ne vem, dejavnosti X toliko časa, potem je z tega vidika, z vidika propagande,
gotovo nekoristno in neuporabno in nesmiselno, da se ljudje, recimo, temu upirajo. Popolnoma logično. Zelo preprosta enačba je potrebna. A ni bil to ključen dejavnik, da se ljudje bojijo nekoristnega znanja za strani kapitalističnega sistema, zaradi tega, ker se bojijo posledic, ki jih dobivajo, posledic, katere ideje so propagande. A ni bil strah iz tega, da se dokupirajo proti temu? Zanimivo konkretni primer. Seveda, ljudje so racionalni bitje. Za Boga. Ljudje so racionalni in sklepajo. Če bomo v svojem življenju storili to in to in to in to, se bo najverjetneje zgodilo X. Zato jim je težko ugovarjati, če lahko tako rečem. Težko je, oziroma v določenem smislu celo, morda v določenem smislu ni prav, da bi kdo poskušal ljudi odvrniti od življenja, kakršnega živijo, v določenem smislu. Vzemimo delavca, ki dela, ne vem, na komunali. Gara, kaj je s tem, recimo 10 ur na dan, čisti, ne vem, kanalizacijske jarke in prije zvečer, ne vem, ob 6 domov, ko se mi tle spravljamo v filozofiji, prije zgran domov. Poje, ne vem, en kos kruha, ima špageto, si skuha pa, ne vem, eno konzervo odpre, ker ima pač premalo plače, da bi šel na biotržnico kupiti, ne vem, katero hrano eksotično, kaj želi, da bi šel eno restauracijo. In potem je približno, ne vem, ob 7 zvečer zbitko coin. In zdaj pa vletimo mi, pa rečemo, ja, dragi moj, mogoče bi pa zdaj še malo Platonovo državo vzel v roke, ali pa recimo kakšno kritiko čistega uma Kantovo, a veš, ker je treba tudi misliti, ker je Rutar Zanč rekel na unem predavanju v Kožu in tako naprej. Mislim, to je zblojeno, to je nepošteno in nemoralno. In upravičeno seveda naš nekam našutira in reče, da sam sperseni. Jaz sem zdaj samo še za opostlo, ker moj minutar zjutraj nazaj kanalizacijske jarke prazen, ta je prav. In tega se Aristotel zaveda. Aristotel to ve, zato govori o empiričnih okoliščinah. On je naivan, on reče, fajn je živeti v okolju, v katerem lahko ljudje razvijajo svoje potenciale, uresničujejo svoje notranje, ne vem, želje, ideje, sledijo svojim sanjam in tako naprej. To bi bila propaganda. Aristotel ve, da je sicer to fajn, da je to vedo, da je to možno zagovarjati. Prav bi bilo, da bi živeli v takem svetu, v katerem bi vsi ljudje, ne samo eni, ali pa sam elita, ali pa sam naši, razvijali potenciale. Aristotel celo natančno reče, on je filozof, on je dober filozof, on reče, dobro v strogem pomenu besede. Dobro bi bilo, da bi ljudje kreativno realizirali svoje, ali pa uresničevali svoje potenciale. Kreativno, ne vsi na enak način, tako kot se recimo danes dogaja, ko greste, ne vem, teč zvečer in vidite, kaj se lahko srečate 10 sotrpinov, ki ravno tako tekajo, in vsi imajo iste znamke, recimo, ali pa na enak način so oblečeni. Ali to govori o kreativnem? On ve, vsak posameznik je ima drugačen, Zdaj pa uporabimo to v vsakdanjem življenju. Koliko empiričnih pogojev pa imajo ljudje za kreativna življenja? Večina nič. Večina empiričnih pogojev nima. Ker so tako ujeti v vsakdanje rutine in so lahko samo srečni, da so ujeti, tako je, naprimer, da grejo zjutraj v službo, da so 8 ur tam in tako dalje, da ne samo, da jim na misel ne pride, pa mogoče jim celo kdaj pride, ampak tudi, če jim pride, ugotovijo, fajn bi že bilo, jaz se z Aristotelom strinjam. Sam ne in this lifetime, mogoče kdaj drugič. In tukaj je lahko, nažalost, zgodbe zelo hitro konec. Čeprav to ne pomeni, da bi zdaj morali obupati. Prosim, pa bomo pa nadaljeval. Ja, vse to, kar zdaj govorite, če pogledaš v tem kontekstu, pustimo Diogena, recimo, ali itak posebnež, ampak večina filozofskov starodobnih je bilo dobro situiranih,
In potem je lahko filozofirati v narekovajka, ne, recimo. Tudi času so imeli dovolj, ker je nekdo skrbel za njih, ne. Tako da to ima smisel, to, kar zdaj govorite v bistvu. In tudi to ima, se popolnoma strinjam. Saj v tem je realen problem. Realen problem, ki ga zapišemo kot vprašanje. Kako pa potem sploh omogočiti, ustvariti realne pogoje, da bodo, na primer, ljudje počeli kaj takega. Zdaj pa spet ne smemo biti preveč naivni, ali pa defetistični. Kar so recimo počeli neposredno v času, ko je Marx še živel, ali pa oziroma Engels, ali pa recimo tam okrog leta 1900. Če, ne vem, recimo ena fascinantna serija je, ki jo zdaj gledam, to je Peaky Blinders. Če poznate to serijo, fajn, če jo ne poznate, jo pa zelo priporočam. Kje pa je? A kje? To ni važno, kako ste rekli? Mi jo pokrademo ga z nekaj. Na netu je. Če mene vprašate, jaz ne, lahko da je še kje drugje. Jaz bi lahko hotel nekaj vprašati. Če je misel tako močna in kreativna, lahko spreminja človeka, ste rekli, a lahko tudi zdravje tudi izboljšuje ali pa poslabšuje? Neposredno ga. Sigurno, ne? Ja. To je... Neposredno ga. Samo predstavljati si človeka, ki živi, ne vem, 15 let, eno depresivno življenje, prepričan, da je niko in ništa, da iz njega nikoli nič ne bo, ker moj oče vse življenje to govoril, ali pa mama, da je manj vreden kot drugi, da ne more pač z drugimi tekmovati, ker nima moči, nima energije in tako dalje. In ga opazujte, kako velika je korelacija med tem, kar misli, pa med tem tudi, recimo, kar govori, kolikor sploh govori z ljudmi, če jih ima kaj okrog sebe, in kako njegovo telo, naše telo v nekem smislu je iz idej. Neposredno se telo obnaša tako, kot on razmišlja. Ne, ja, in seveda obratno, zato je Freud, Freudu je to položila v usta, dobro, ni glih Ana O, ampak, ker je z Breuerjem govorila, ampak Freud je to zvedel od pacientke, on je samo parafraziral, Freud je parafraziral pacientke in sporočil vesoljnemu občestvu, bodite pozorni na to, kaj govorite. Kajti od tega je tudi odvisno, kako boste živeli, ali pa kdaj boste dobili raka. Neposredno je odvisno, ni da je vzročno, pa kar čez jutro se bo zgodilo, ampak dolgoročno, zagotovo obstajajo močne povezave, ali v eno smer, kot ste rekli, ali pa v drugo. Potem je milijon dokazov, tle mi ne rabimo več kaj dokazati, ker je že to dokazal. Okay? No, ampak da gre, ja. Še nekaj sem hotel vprašati. Če lahko. Dajmo danes malo demokracije. Ja, to me zanima, kad ste rekli, zakaj smo ljudje tako v tem svetu, zakaj je tako slabo. In zakaj trpimo to teror kapitalizma. Po mojem, kad se oslanjamo na razum, nam manj slabo, veste, če bi se oslanjali na dušo in srce, takrat bi uporabljali čustva, ne bi razmišljali. Takrat bi išli na vse ali najče, kako bi rekel. Po mojem, hotel sem tole komentirati, kaj je bilo na tem napovedniku, zakaj je tako slabo, zakaj prenašamo to trpljenje kapitalizma. Mogoče zaradi tega, kad se oslanjamo na razum, hočemo vse tisto, kar vidimo, ne upoštevamo čustveno inteligencijo. Mogoče zaradi tega. Ok, vem, kaj hočete povedati. Ja. Glih zaradi tega, kar se je zgodilo v Franciji. Ti ljudje mogoče uporabljajo preveč čustveno. Njim se je zgodilo nekaj slabega, zdaj čustva so izbruhnila in to se dogaja zdaj nazaj. Možno? Do določene mere je pa tle ena past, na katero bi rad upozoril, referiral. Namreč, spet, če bi si vzeli enkrat, to lahko tudi naredimo, zaradi meni lahko naredimo tukaj, čas, bi se lahko prepričali o tem, kar bom zdaj povedal. Vzemite v pretres, to bi rekel Sokrat, naprimer,
katero koli idejo hočete. Katero koli. Meni je vsem katero. Iz vsakdanjega življenja. Ne vem, zaradi mene je vsakdanji kruh. Katero koli idejo. Svoboda, pravičnost, ni važno. Kaj bomo ugotovili najprej? Kaj bomo ugotovili z lahkoto? Ne bi rekel, da to, da se preveč zanašamo razum, premalo na čustva. Jaz bi rekel nekaj ravno obratnega. Da se premalo zanašamo na razum. Razum nam pravi, na primer, imamo šefa, ki hodi po nas vsak dan, recimo tako kot po prepažniku. Kaj mi spontano počnemo? Poskušamo praviloma, večina ljudi poskuša opravičiti vedenje tega človeka in najde cel kup razlogov, češ. On je moj šef, v končni fazi, mogoče danes ostal z levo nogo, saj jutro bo pa drugač, saj včasih je pa prijazen, ali pa, no, pravzaprav, jaz ga čisto razumem, ne, on mora res skrbeti za firmo in za denar in za cash, odgovornost je velika in ali pa, ne, še huje, ljudje zelo hitro najdejo razloge, da se obnašajo kot predpražniki drugim pri sebi. Sej mogoče sem pa res kakšno neumnost naredil, vsi ljudje jih delamo, ne, mogoče sem si pa zaslužil, da je on do mene tak in tako dalje, v končni fazi, sej mi ni nič hudega, službico imam pa pa plačico pa vse ostalo, ali pa sej mi je že mama rekla, da je treba potrpeti, ne, pa da je življenje trdo, ne, sej je res trdo, itd. Ali pa bom že prenesel, sej sem jeklen ali železen ali ne kažem že kovinski, ampak je takega, dokler napadem dol, bo še vse v redu, ali pa vse poznate iz kakšnega tretjega registra, sosedu gre pa še slabš, malo logo, kamen, ne. In zdaj se zdi, a ne, samo zdi se nepoučenemu, da ta človek preveč uporablja razum, premalo pa emocije. Jaz pa trdim, da ravno obratno. Kaj bi bilo prvo vprašanje, čist izvirajoče iz razuma, ki bi ga temu človeku postavil? Naprimer, vprašanje bi bilo tole. Zakaj, ali sploh veste, zakaj tako malo spoštujete sebe, da ste pripravljeni biti nekomu predpražnik? Zdaj si pa vzemimo čas, pa začnimo razmišljati, uporabljamo razum, ne emocije. Razum. In bomo že zelo hitro ugotovili, da pravzaprav, a ja, se je res, lej, zakaj pa jaz to sploh počnem? Mislim, what the fuck? Imaš prav. Razum nam bo povedal, ne čustva. Se strinjam z vami, seveda, da je potem v določenem trenutku potreben pogum, ne, da se človek, ampak da počne kaj? Zakaj je potreben pogum? Pogum je najprej potreben za to, da se podredimo mislim, idejam. Ideje namreč vselej nekam peljejo. Kaj je tisto, česar ljudje premalo v svojih življenjih naredijo? Premalo časa ustrajajo pri idejah. Zelo hitro so pripravljeni popustiti. Ne bom ustrajal, da ne bo pol prepir, bom raj tih, da bo mir v hiši, ne bom nič rekel, ker vem, da se bo pol razburil, pa ima slabo srce, pa že zanjega infarkt, pa da bom jaz pol kriv, ko bo dol padel, ali pa kaj takega. In ljudje zelo hitro v bistvu ustavijo sami sebe, ne preveč razuma, premalo ga je, prehiter neha, ne bom nič rekel, bom raj tih. Obratno je res, če nas filozofija kaj uči, je to, čvekajte do nezavesti. To, kar je rekel Sokrat, mene ne morete ustaviti. To je osnovna lekcija, antična. Ne morate me ustaviti, oziroma bolj podrobno. Ne gre za to, ali mene ustavite ali ne. Se mene lahko, se Sokrata lahko, ga date v zapor, pade dol in je mrtev in ga pokopljate. Ideje ne morate ustaviti. Človeka že lahko. Idej se pa ne da. In to je naše upanje, da, kot sem že trikrat danes rekel,
da bo vselej vsaj en človek, ki bo podrejen idejam in bo pripravljen živeti, če lahko malo patetično rečem, živeti za ideje. Ker se je prepričal, da so v nekem smislu v končni fazi ideje pomembnejše kot on sam. Preberite biografije ali pa kaj podobnega, kateregakoli pomembnega človeka v življenju, v življenju v zgodovini, pa ne bo to Rosa Luxemburg, ne bo to Gandhi, ne bo Jezus Kristus, vedno boste prišli do istega. Mi živimo za ideje. Jaz sem se pripravljen nečemu odpovedati zaradi idej, ker so pomembnejše. Ideje morajo živeti. Dobar, mogoče bom jaz umrl, v končni fazi bom tako ali pa tako, ne? Ampak so ljudje, ki so pri sebi, rekel, presegli to logiko vsakdanjega življenja, v katerem nenehno iščemo razloge, zakaj nečesa ne bi naredili. In prej je bilo tudi uporabljeno izraz, ko ste rekel čustva. Sej, kaj pa rekel kolega? Strah me je. Ne premalo čustva pa preveč razuma. Obratno je, preveč čustev kot so strah, tesnoba, negotovost, vznemirjenje ali pa še kaj drugega, depresivne emocije. Zato, ne vem, če se spomnite, recimo, ko smo tukaj tudi govorili, pa če ste sami do tega prišli. Lacan je upravičeno, pa še danes to nekaj dosti razumljeno, nekoč pripomnil, da depresija ni toliko bolezen, kot je moralna strahopetnost. V sedanjem življenju smo seveda zaradi empiričnih pogojev, v katerih živimo, do določene mere vsi moralno strahopetni. Govorimo o emocijah, o čustvih, ki nas prevzamejo. Čustva nam pravzaprav rečejo, tih bod, raj ne tega reči. Čustva nam pomagajo, daj, kalkuliraj, ne rini z glavo skozi zid in take zadeve. Razum nam pravi ravno obratno. Razum nam pravi, ja, včasih je pa treba z glavo skozi zid. Razum nam pravi, včasih je pa to edini način, da se sploh kaj premakne. Zdaj, kot smo prej rekli, mi smo zelo nekonsistentna bitja. In zelo hitro lahko pokažemo, tudi pri sebi, z refleksijami recimo, da smo nekonsistentni, da trdimo nekaj, recimo, zelo težko bomo našli človeka, ki ne bi bil na ravni besed za velike ideale, kot je recimo svobodna volja. Zelo težko boste našli človeka, ki vam bo rekel, jaz pa ne verjamem v svobodno voljo in nisem za svobodno voljo, jaz mislim, da smo mi vsi roboti in da je to čisto v redu in jaz ne nobenega problema s tem. Lahko da kakšen je, ampak ne verjamem, da jih je prav zelo veliko. Ali pa, ne vem, veliki ideali, kot je pravičnost. Ja, kateri idiot bo pa rekel, jaz sem pa za nepravičnost. Jaz sem pa zato, da je na tem svetu čim več nepravičnosti, ker je to tako fajn. Ok, se pravi, na neki ravni zlahka dokažemo, da smo za nekatere ideje, ki imajo univerzalni status. Čez pol ure se izkaže, kot da so ljudje na to pozabili. Njihovo vedenje je lahko popolnoma nasprotje s tem. Potem ga opozoriš, pa rečeš ti, razum ti pravi, da če si za eno idejo, naprimer idejo pravičnosti, da se potem tudi obnašaj skladno s tem. To razum pravi, ne emocije. Emocije so potrebne, ker so energija. Ampak razum nam pa pove, katero smer iti, katera smer je tista, da bomo, kot o tem smo že tukaj govorili, spomnite se razliko med, o čemer govori Foucault tudi, med dejanji in kako za Grke to pomembno, da je razlika med dejanji besedami čim manjša. Ampak besede, ideje povedo, v katero smer. Besede so tiste, ki povedo, kaj je dobro
ali pa kaj narediti, da bomo zvesti resnici. Emocije so pa tiste, recimo pogum, ki nam daje energijo, da to tudi naredimo. Če se pa ustrašimo, strah je emocija. Potem je pa emocija tista, ki nas potegne nazaj. Sej, ja veš, stari, jaz bi tudi to naredil, ampak me je strah. Kaj prevlada? Emocija. A potem lahko rečemo, da je emocij premalo? Ne, nekaterih je preveč. In propaganda na to tudi igra. Najlažje je pri ljudeh vzbuditi občutek negotovosti, tesnobe ali pa strahu. To je najlažje narediti. Ljudje smo, nažalost, ali pa ni nujno, da samo nažalost, na srečo, mi smo smrtna bitja. In zavedamo se, da smo smrtna bitja. Zelo lahko je na to karto igrati. Zelo lahko. Vzbuditi strah pred smrtjo. To je mogoče najlažja stvar na tem svetu. Itak se vsi pomalem bojimo, ker bo pač nekaj ne treba jeti. Potem samo prilijete par kapljic, se pravi, na kaj igrate? Ja, spet, na emocije, ne na razum. Razum, če se ko smo rekli, je, torej, stvari v tem vesolju so logične. Kakorkoli bomo obrnili, so logične. Zadnjič mi neka gospa napisala en mail in kregala, da, ker sem uporabil besedo nikoli. Pa se je napisal, draga gospa, v tem vesolju, v katerem, ki je narejen iz atomov, bo 2 + 2 vedno 4. In nikoli ne bo 3. Nikoli ne boste mogli dati skupaj 2 kamenčkov, pa potem še 2 zraven in jih prešteti, pa ugotovi, da je to 3. Nikoli. Ali smo upravičeni, da kdaj uporabijo besedo nikoli? Seveda smo. Vodikov atom bo imel v svojem jedru vedno natanko en proton. Ne more biti pa 1,5, na primer. Ne more. Če bi imel pa 2, pa ne bi bil vodik, ker bi postal helij. Torej, razum nam pravi, nekatere zadeve so take, da jih zlahka spoznaš in razumeš, da koraku A sledi korak B. In razum nam pravi, torej to naredi. Potem se poglasi srce pa reče, ups, danes pa glih ne bi, ker nimam cajt, ali pa v resnici se pa bojim. Ljudje, ko iščejo razloge, da nečesa ne bi naredili, se praviloma bojijo. Samo da ne rečejo, bojim se, ampak poskušajo ustvariti pred drugimi ljudmi zlasti, pa tudi pred seboj. Vtis, kot da imajo razloge, da nečesa ne bi naredili. Ampak ti razlogi so praviloma vodli, prazni so. Ne vzdržijo nobene resnega razmisleka, zlasti so pa nekonsistentni. Zato jih tudi prirejamo. Če nam danes paše argument A, ga bomo uporabili, jutri bomo pa argument B uporabili, če nam paše. Vsi to pa govori, da to je, to preko komplet stvar snežnih kepov, no, bom to rekel. To, ne, ki se začne razvijati, ne. Vse tensta, ne, to isto je z idejama, ne. Slišite, vam se porodi, jo podate nam, mi, če imamo sreče, da nas bo poslušajo, še bo ostane. Ko doseži kritično maso, refekt snežne kepe. To je naše upanje. In zdaj, v zvezi s tem fajn, da smo pripeljali tega, lahko preidemo še k tej ideji, s katero sem danes tudi se želel zabavati, ker je res izjemna. Če ste prebrali Kantov spis o religiji znotraj meja čistega uma, ali pa če bi ga, na primer, potem bi gotovo prišli do ene fantastične ideje, res kompleksne, dobre ideje, prepričljive ideje, ki je bila za tiste čase, ko je Kant to pisal, tako rekoč za veliko ljudi, ki so sploh kdaj slišali za Kanta in brali njegove spise, pa tudi za njegove študente, je bila neprebavljiva. Kant razvije vsaj eno idejo, pač to danes hočem omeniti, ki je šokantna skozi in skozi in je še danes. Kanta je namreč zanimalo, kakšen je resnični status tega, kar
ljudi bolj ali manj ves čas zanima. To je status svobodne volje. Nekaj je zanimalo, a je človek sploh lahko svoboden, ali ta sintagma čisto nesmiselna, svobodna volja, ali pa dejansko obstaja, je možna, naprimer, in kako se to kaže? Kako vemo, kdaj človek uporablja svobodno voljo? In ta knjiga je znova. Se tudi kritika praktičnega uma, seveda napisana v isti maniri, tako rekoč, pa v isto smer gremo. Ampak zdaj smo pri tej. Kant namreč razmišlja takole. Človek je vselej že, kot so bili danes enkrat omenjeni, pred odločitvijo za dobro oziroma za zlo. Ali bolj filozofsko, pred vsakim človekom je vselej že moralni zakon in so to, kar imenuje Kant, ne moralni zakoni, pa drugi zakoni. Moralni pa ne moralni, drugi, ni važno, ustava, pravila vsakdanjega življenja, se vse. Torej, človek je vselej že soočen z izbiro. Mi smo po naravi prisiljeni izbirati. Živali niso. Mi pa smo. Zdaj, da bi se lahko odločali za, naprimer, dobro, seveda se lahko odločamo tudi za zlo, to je jasno. Ne? Ampak recimo, zaenkrat privzemimo, da je, pa dajmo prednost, ne argumentiramo, ampak samo dajmo prednost dobremu. Rečemo, da bi se človek odločal za dobro. Verjetno veste, da Kant porabi ogromno časa, da bi se prepričal, kako moralni zakon sploh zveni. Kako sploh vedeti, kaj je moralni zakon. Kako vedeti, kaj moralni zakon terja od mene, kaj pričakuje od mene. Kant ve, in to, seveda, to ve tudi Aristotel, to ve Epikur, to vedo tudi drugi, da mora biti moralni zakon univerzalen, drugače preprosto ne zasluži svojega statusa. To je partikularen zakon, tako kot so zakoni, ne vem, ustave in zakoni, ki jih pač sprejemamo ljudje v občestvi, katerih živimo. Prav, moralni zakon mora biti univerzalen. Če je univerzalen, da mora biti večen in postavi se vprašanje, kakšna so razmerja do Boga. Ali je moralni zakon mogoče misliti znotraj meja čistega uma, kot recimo v kritiki čistega uma, praktičnega uma, ali nam lahko razum postreže z odgovorom na vprašanje, kakšna mora biti oblika moralnega zakona, da bo univerzalna, ker univerzalna mora biti. Kant seveda z lahkoto ugotovi, da taka oblika univerzalnega zakona, moralnega zakona, ne more biti substancialna. Ne obstaja substancialna oblika zakona, ki bi jo lahko aplicirali na vse možne situacije, v katerih se človek lahko znajde, da bi se prepričali, da je univerzalna. Zbravi, Kant ve, da za vsako možno substancialno obliko moralnega zakona obstaja vsaj ena izjema, za katero ta moralni zakon ne velja. Razen za eno obliko moralnega zakona, ki pa ni substancialna, ampak je formalna, je čisto formalna. Hvala lepa. In to je tista oblika, ki jo poznamo tako, oziroma ki jo poznamo, če razmišljamo o naravi maksim, kot jih imenuje Kant, oziroma univerzalnih načel ali principov. In vemo, univerzalni moralni zakon tisti, ki od nas terja tako vedenje, da bo maksima ali univerzalni princip našega vedenja obči zakon. In to doda Kant po naši svobodni volji. Ko je Kant prvič artikuliral moralni zakon, tega ni razumel nihče. Preprosto, preveč zapleteno, preveč težko je temu slediti. Težko je odgovoriti na vprašanje, kako je Kant do tega sploh prišel in zakaj misli, da bi moral človek
po svoji svobodni volji se podrediti moralnemu zakonu. Že to je skregano s pametjo, nekaj čudnega je, izključuje se. Ne? Ko razmišljamo o svobodni volji, ravno ne razmišljamo, da bi se podredili čemu. Mi spontano ne pritaknemo ideje podrejanja ideji svobodne volje. Rečemo, svobodna volja je ravno to, da nisem ničemu podrejen. Kant je pravno obratno. Svobodni smo šele takrat, ko se podredimo nečemu. Že prej smo se temu približali. Človek je tako ali tako nujno podrejen idejam, ker je simbolno bitje. Če je podrejen idejam, lahko misli. In misli lahko samo, če je podrejen idejam. In v svojem delovanju, v vsakdanjem delovanju, ne potrebuje ničesar drugega. Tudi to Kant ve. Človek potrebuje za svoje življenje razum. Razum mu pove, kako ravnati, kaj ravnati, ampak, razum, zato religija znotraj meja čistega uma. Razum mu pove tudi tole, da se je mogoče svobodno obnašati šele takrat, ko se človek nečemu podredi. To pove razum, to ne pove emocije. In sam ta razum, ki to pove, to lahko tudi zagovarja. In Kant to naredi. In zagovarjanje tega je eno. Živeti to v vsakdanjem življenju je pa čisto nekaj drugega. Namreč, zagovarjati je sorazmerno lahko. V resnici je težko, no? Ampak recimo, da je sorazmerno lahko, potem, ko smo prebrali Kanta. Se pravi, obnašaj se tako, da boš po svoji svobodni volji upošteval tisto, kar je dobro samo po sebi. Kant je vedel, zlasti v tistem času, v katerem je on to pisal, je bilo mnogo bolj kot danes, pomembno, da je človek prebiral tekste, recimo teologov oziroma zagovornikov krščanske morale ali pa krščanskih doktrin, recimo, tudi sam je bil tako vzgojen, Kant. Torej, to je pomenilo, da je razum zelo hitro v stanju, če lahko rečem, ko se človeku zazdi, spontano se mu zazdi. Ljudje govorijo o intuiciji, recimo, govorijo o občutkih, govorijo o izkušnjah, govorijo o mističnih izkušnjah, naprimer. Ko se torej razumu zazdi, da je dobro tisto, kar pride od Boga. To je recimo argument, zakaj tudi Kant v tej knjigi da na prvo mesto v naslovu besedo religija. Religija znotraj meja čistega uma. Kar je zelo zanimivo. Lahko bi sklepali, da Kant prepoznava znotraj čistega uma religijo. Saj naslov knjige tak. Ampak zadeva ni tako zelo enostavna. Ta religija, o kateri govori Kant, ima bistveno drugačen status, kot bi, naprimer, radi religiozni ljudje. Religiozni ljudje zelo hitro radi rečejo, da brez Boga, naprimer, ni morale, ni moralnega vedenja. Čeprav zdajle, recimo, par dni nazaj, so eni drugi ljudje ravno v imenu Boga naredili nekaj, kar je skregano seveda z vsako možno moralo. Torej, ta ideja je slaba. In Kant to ve. Kant ve, da ima razum dovolj moči, da sam pride do spoznanja o naravi kategoričnega imperativa. Torej, obnašaj se tako, da boš po svoji volji, po svoji svobodni volji izbral tisto, kar je dobro samo po sebi. Ne zato, ker je nekdo tako rekel, in niti ne zato, ker je Bog tako rekel. Kant ve, da tudi Bog ni svoboden. Bog se ne more arbitrarno obnašati tako, da bi bilo danes dobro tole, jutri pa nekaj drugega.
Dobro je dobro, zato ker je univerzalno in tako je tudi za Boga. In tukaj Kant zadevo začne obračati in to je bilo šokantno za tiste čase, namreč Kant že sluti, da človek ne potrebuje Boga, da bi mu povedal, kako se moralno vesti, kajti tudi Bog bi moral izbrati tisto, kar je dobro samo po sebi. Kar pomeni, da čisto vseeno, a obstaja ali ne. Ker nam razum tudi pove, kaj je dobro samo po sebi. Se pravi, in človekov razum in Bog ubogata isto, to, kar je univerzalno. In zdaj, če parafraziramo Kanta, lahko rečemo, tudi Bog od nas lahko terja samo tisto, kar je dobro samo po sebi. Bog se je sam prepričal, kaj je dobro samo po sebi, ampak tudi človek ima razum, ki mu to omogoča. To, kar je fascinantno, je, da vsaj od Kanta naprej, sicer je to že Spinoza seveda na velike obrate spravil in tudi on zaradi tega plačal zelo visoko ceno. In Kant je to vedel. Kant je vedel. Namreč, tisto, kar je zares fascinantno je, da če se dovolj dolgo časa pogovarjamo in če uporabljamo razum na rigorozen način, potem lahko pridemo do spoznanja, kaj je dobro samo po sebi in do spoznanja, da tudi Bog ne more izbrati ničesar drugega, kot je to, kar bi izbrali sami. In Jezus Kristus je seveda eklatanten primer tega. Kant to ve, čeprav tega eksplicitno ne zapiše. Jezus je človek, tako kot smo mi, ki naredi natanko to. Izbere tisto, kar bi izbral tudi Bog. In v tem smislu je seveda Božji sin. Seveda je. Bog ne bi mogel narediti ničesar drugega. Kajti, če ne obstaja dobro samo po sebi in človek ne bi mogel spoznati, kaj je dobro samo po sebi, potem bi obstajala samo še ena možnost, da je v celoti odvisen od Boga, tako kot je seveda stoletja in tisočletja prej človek tudi bil. Samo Bog je bil tisti, ki se mu je pripisalo, da ve, naprimer, kaj je dobro, in človeku ni ostalo nič drugega, kot da ga uboga. Ampak glej ga zlomka, in tudi to je Kant seveda zelo dobro vedel, vedno so obstajali posredniki med Bogom in ljudmi, naprimer teologi, duhovniki. In Kant je vedel, da ti duhovniki niso počeli nič drugega, kot da so seveda skozi propagandno mašinerijo ljudem govorili, kaj je dobro, češ, da je Bog tako rekel, v resnici so pa oni to rekli. In Kantova revolucija je, ne sam, vse to je Martin Luther tudi že vedel, v precejšnji meri, ampak Kant je to tudi dokazal. Če bi potrebovali prevajalce, se pravi, da bi vedno bil nekdo, ki bi bil v stiku z Bogom, da bi mu neposredno prišepnil, kaj je dobro, bi še vedno ta, ki bi mu Bog prišepnil, moral to dobro artikulirati, naprimer skozi jezik, da bi lahko to prenesel drugim ljudem, naprimer s otropinom. Če pa je tako, ta človek nujno v Boga razum, ker drugače ne more artikulirati tega, kar mu je prišepnil Bog. Če pa ima ta človek razum, ga ima vsak drug človek. Kar pomeni, da lahko do tega pride vsak sam. Se pravi, ne potrebuje niti posrednika med ljudmi, se pravi, izbrancev, ki odločajo namesto ljudi, kaj je dobro in kaj ni, niti ne potrebuje posrednika med ljudmi in Bogom, češ, da samo nekaterim Bog prišepne, drugim pa ne. Ker se je čist nora ideja že sam po sebi. Prosim.
V soboto smo se s kolegom ravno o tem pogovarjali, recimo, kakšni paradoksi se, mislim, če poslušaš, bom rekel, Mašo, ne? Ampak kaj se dogaja? Recimo, da ljudje največ dela dajo Bogu ravno na njegov frajdan, to je v nedeljo, kar največ molijo, ne? Recimo, varianta, ne? In ko greš enkrat, ko greš Mašo, recimo, kaj zdaj, tisti, ki smo včasih hodili v cerkev, ne, recimo, pa smo potem, bom rekel, to opustili zaradi določenih razlogov, pustimo to, ne, recimo, in ki poznamo postrojem Maše, vidimo, koliko neskladi je že v sami Maši noter, ki nekdo, tako kot vi to pravite, bom rekel, posrednik, podaja, ljudje pa sprejemajo ne, da bi razmišljali. Pridi k nam tvoje kraljestvo, halo? Mislim, Bog je to stvar človeka po svoji podobi. Res, mislim, gledajte, vsak od nas je unikum. To pomeni smo kaj, mi vsi Bog. In seveda, tisti, ki to zastopajo, dobro vedo, ali pa mogoče tudi ne vedo zelo dobro, ampak vedo pa, gotovo to moramo pripisati jim, vedo kaj. Če bi obstajalo Božje kraljestvo, Kant tudi o tem govori. Sam Kant tudi reče, kaj to je, ne sam pridi k nam Božje. Ne, Kant pove, kaj to je. Božje kraljestvo najprej pravi, ni nekaj vidnega, ni nekaj, kot je rekel Jezus, ne, moje kraljestvo ni iz tega sveta. Okay? Božje kraljestvo je nevidno in drugič nima nobene oblike. Zato, ker je duhovno. Pridi k nam Božje kraljestvo, pridi k nam duhovno kraljestvo. Guess what? Se je že tle. Samo treba je misliti, da ga spoznamo. Ni ga mogoče videti, ni ga mogoče otipati, nikjer na zemlji ga ni na zemljevidu. Je pa že tukaj, natanko v tistem smislu, ko reče Jezus, kjer bosta dva, ki se bosta ljubila med seboj, bom jaz med njima. Kant v bistvu parafrazira Jezusa in reče, Božje kraljestvo je že tukaj, čim vsaj en človek resno razmišlja. Je že tle. In se ideje že širijo in vprašanje je samo, ali so jih drugi ljudje pripravljeni sprejeti, oziroma se ni treba, da jih sprejmejo, se imajo svoje možgane, da jih premislijo. Nikomur ni treba ničesar sprejeti, sploh pa ne avtomatično, refleksno ali pa kje podobno. Nikomur ničesar. Ni treba, ker se vsakdo lahko z rabo uma v to prepriča. In tisto, kar je bilo še najbolj šokantno pri Kantu je, da je, in to seveda upravičeno, Kant ni bil naiven človek, je rekel, to pa je velik problem. Namreč svobodna volja se po tem premisleku izkaže kot nekaj groznega, kajti nenadoma človek nima več nikogar nad seboj, da bi ga vprašal za smer, kar je temelj vsakega gospodstvenega diskurza. Povej mi ti, gospodar, v katero smer gremo. Kjer je generalna linija? Ti sam povej, ja, in mi gremo, ko ovce. Ne? Zdaj nenadoma ni nikogar. Kant reče, uporabljajte svoj razum oziroma sledite idejam, ne ljudem. Idejam, naprimer ideji dobrega, naprimer ideji resnice, naprimer ideji pravičnosti, naprimer ideji egalitarnosti. Ne sledite ljudem, sledite idejam za Boga. To je revolucija, ki jo do danes večina ljudi ni dojela. In na nek način nas pravzaprav propaganda vsak dan prepričuje, naj je ne dojamamo. Prepričuje nas, čeprav se ne naslavlja na nas neposredno na tak način, ne, da bi nam to rekla, ampak posredno nas prepričuje, da je, mislim, da je to več kot očitno, mi živimo v hedonističnih časih za Boga. Mi tukaj v tej kulturi živimo bolj ali manj hedonistične življenja. Bolj ali manj, seveda. Veliko je tisti, ki manj, ne? Eni so tisti, ki bolj, ampak dobro, ne? Vsi so zajeti. Bolj ali manj, elite pač bolj, vse je jasno. Ne? Živimo v hedonističnih časih.
čista svobodna volja nima s hedonizmom nobene zveze. Svobodno se odločiti za kategorični imperativ danes pravzaprav pomeni odreči se večjemu delu hedonizma. Danes, bolj kot kadarkoli v zgodovini, ker nikoli še ni bilo nakopičenega toliko premoženja, velja to, kar imenuje Jacques Derrida askeza. Askeza je izraz, s katerim Derrida pristopa k Kantu. Zagovor svobodne volje je asketski. Askeza v tem smislu pomeni naredi tisto, kar je dobro, če tudi zate ne bo, naprimer, prijazno, prijetno, udobno, da boš mogel ležati doma na kavču pa televizijo gledati, priljubljeni nadaljevanj ali pa kaj podobnega. Se pravi, lahko ste pripričani, če bi parafrazirali še enkrat Kanta, če se boste obnašali skladno z moralnim zakonom, ste lahko pripričani, da ne bo udobno. Prosim. Dobro, veste, kaj je provokacija? To, da se bom zmotil, glede na to, da bomo imeli v Sloveniji veliko referendum o družini, to pomeni preko ljubezen med moškim pa žensko, misli pa... Ne bi o tem zdaj, imamo vas po televiziji. Dajte vi svoj končati. Tako je. Kjer bosta dva... Imam dosti po televiziji. Ok. Ja, zdaj, gospod, tole pa moram reči, ne sem ga pogasnil, jaz sam veste, koliko ura, prosim. Sej sam sem ga, se ga moram, ker je to vljudno. 7:30 je ura, moramo nehati. V glavnem, tukaj, saj dokaj bom jaz tle, ne bo nikoli nobene propagande, zato se tega ni treba bati. Propagande na televiziji, tukaj pa filozofija. Zato seveda bi bilo neprimerno, če bi rekli, zdaj pa ne bomo več filozofirali, zato ker je, ne vem, to blizu idejam, ki so na televiziji. To mene prav malo briga, kaj je na televiziji. To mene ne zanima. Ideja, sam s tem, da končamo, o kateri ste mislili, po mojem spregovor, je popolnoma jasna. Kjer bosta dva, ki se bosta ljubila. Za Boga! Če ne moramo tega danes sprejeti, potem nam pa res ni pomoči. Kjer bosta dva, ki se ljubita, bom jaz med njima. Take so Jezusove besede. Nikjer ni rečeno en moški pa ena ženska. Kjer bosta dva. In trdim, in ne vem, če ste to mislili, da je to resnično zdaj mislim, kar bom rekel. To resnično mislim. Me prav briga za posledice. To resnično mislim. In sicer, danes je resnično udobno za vsakogar od nas, ker mi smo begunci iz Sirije, vzeti v roke eno knjigo, naprimer Biblijo, naprimer Evangelij, in ga prebrati. In poskušati vsaj malo uporabljati razum, zato ker ga imamo. In samo prebrati. In vidite, tle bi se spet navezal na to, kar ste vi rekli. Če piše, kjer bosta dva, ki se ljubita, bom jaz med njima kot Sveti Duh, potem nam pa zdrav razum že, ni treba imeti doktorata iz ne vem česa, zdrav razum nam pove, da je Sveti Duh med dvema človekoma, ki se imata rada. Ali sta en gej in en gej. Dve lezbiki, dva človeka. Sta. To nam pove elementarni zdravi razum. Kar pomeni, v tem času pozivati na referendum, da bi se ljudje odločali v nasprotju s tem, pomeni ne nazaj v srednji vek, pomeni odhajati nazaj v kameno dobo. Take so ideje. Meni je čisto vse zame. Ker so ideje take in bojo še naprej take. Pa če gremo tavženkrat na referendum. Zato, ker so večne. In mi ne moramo narediti nič, da ne bi bile take. Preprosto ne moramo. Jaz mislim, da to ni težko dojeti. Ok, dosti.